O, živjo, moje ime je Jan Vaukman, sem starejši brat Tima Vaukmana, sin mame čistilke in očeta upokojenega policista. In danes pojdite Nate Volt. Oh, kako si nepitna voda. Imaš tudi ti rada, da je voda nepitna? Potem Nate Volt. Oh, spet bom lačen. Ampak ti je to všeč, da si lačen in reven? Če ti je všeč, da si lačen in reven, pa še v trgovino več ne rabiš, ker glej ga zlomka, nimaš denarja, da bi si kupil hrano, potem danes Nate Volt. Janša ta ne damo, Janša ta prrrr, Janša ta ne damo. Si tudi ti simpatizer stranke SDS? Zato Nate Volt, ker itak bo zmagal. Janša ta ne damo, Janši, Janši. Au, pizda. Tudi ti rad obožuješ masko, ki se fantastično poda s tvojo torbico. Zato danes Nate Volt. Hočemo maske. Marijana! Ta pa ni FFFP! V lekarne je nategnila prasica. Ja, počak, počak. A ja pa še to. Noste maske. Maske gor! Varnost! Lepa zverca, ne? Paš tudi ti rad, da se je bencin podražal, pa da ni več idiotov na cesti? Ja, Nate Volt, pa naj bo bencin 6 evrov. Kako si lepa, urica. Ali je tudi tebi všeč policijska ura, da po 21 nič ti ni potrebe poslušati pijane južnjake, kako dirkajo po cesti, izvajajo vandalizem in uničujejo tujo in državno lastnino? No, potem Nate Volt. Anže, nemudoma prenehaj šlatati lastno sestro, policijska ura bo, pridi domov na večerjo. Pa se strični tudi povej, ja, banda razpašena ste. Volt, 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 Kurz Volt, Glovo, kliči. A ja, Nate Volt. Ja, dobro dan, je tistega piščanca domel pa deci malvazije, ja. Zato Nate Volt, pejte raje mold, zato ker v teh časih lahko samo Boga molimo, da se nam ne utrga. Zato pa je tukaj naša harmonika. Svega će bit, a prijatelja neće, svega će bit. Itirititi, isti suzunek teče, dok se prijatelji rastavljaju. Dok se prijatelji... Ajo, Darinka, pleši!